Kul, cool, super. Jaz sem mislil pa, da je tam. Mogoče, gospa ministrica, najprej glede tega uvajanja skupnega nadzora Slovenije, Slovenije, Avstrije in Nemčije na južni meji. Kako potekajo pogovori, dogovori, kdaj to bo? Pogovori glede tega v bistvu ne potekajo. Jaz sem to varianto že zavrnila, ker menim, da to, kar bi naj Slovenija v tem sporazumu izvajala, dejansko mora izvajati Hrvaška na svojih mejah, ker v tem potencialnem dogovoru nekako vidim nastavek zahod spod v Sloveniji, s tem se pa nekako ne morem strinjati. Ampak Avstrija pa je v bistvu že napovedala poostrene ukrepe, verjetno jih bo sprejemala v sredo, ali to pomeni torej enostranski ukrep Avstrije oziroma tudi Nemčije? Sedaj danes, ko govorimo o dveh različnih stvarih, eno je registracija, skupna registracija na naši meji, drugo so pa ukrepi Avstrije. Vemo, da se v teh dnevih se migracijske politike držav pravzaprav dnevno spreminjajo, zaradi tega tudi Slovenija zelo intenzivno sodeluje tako v bilateralnih sporazumih oziroma dogovarjanjih z državami, kot tudi v dansko prevzemamo aktivno vlogo pri predlaganju tistih ukrepov, ki so nujni, da pridemo do takšne situacije, da bo stanje migracije na zahodno-balkanski poti obvladovano. Zaradi tega tudi je bil naš predsednik vlade na obisku pri kanclerki Merklovi, kjer je tudi te svoje konkretne predloge predložil in tudi v kratkem bo tudi poslal svojim kolegom pismo, v katerem bo izrecno predlagal, da je potrebno med drugim tudi pričeti nadzorovati, bolje nadzorovati in čistiti migracijski tok na grško-makedonski meji, ker na zadnje bo to pomenilo tudi, da bo migracijski tok bolje obvladovan tudi, kar se tiče Republike Slovenije. Kaj konkretno bo pa Slovenija? V Sloveniji, v primeru, če Avstrija za Avstrijo režim na meji, mi pa na Hrvaški ne. To je logična posledica, da polo pri nas ostane. Ne, hotspoti sodijo na zunanjo mejo Evropske unije. Slovenija pa ne varuje zunanje meje Evropske unije, ampak mi varujemo zunanjo šengensko mejo. Ta posledica, da bo pri nas ostalo v tem primeru veliko število migrantov, ki pač ne nameravajo zaprositi za azil v Nemčiji, pa nimajo dokumentov, pa bo. Slovenija v tem trenutku podzema vse ukrepe in tudi v bodoče bomo sprejemali vse tiste ukrepe, ki so potrebni za to, da Slovenija ne bi postala žep. Torej, da se na našem ozemlju ne znajde tako veliko število oseb, da ga ne bi mogli. A se kaj spremenilo strani Avstrije zdaj v zadnjih dneh, recimo, mislim, sprejemanja begunce? Pravite, da sicer... V zadnjih dneh ne, tudi te izjave Fajmana tako dejansko so razburkale javnost, vendar pa... Dejansko ni povedal ničesar, kar v preteklih dneh ne bi izvajali, tako da v tem neke velike dodane vrednosti ne vidim. Se pravi, Avstrija že več... Je tam kaj novega? Ker tam ni bilo pripravljenosti. Hrvaška napoveduje, da bo tudi sama v bistvu žica. Hrvaška je izjemno pomembna v tej zgodbi, zlasti kar se tiče težke pozicije Slovenije, ki varuje šengensko mejo. Dejansko si brez konstruktivnega sodelovanja Hrvaške in brez skupnih pravil na celotni migracijski poti, torej od Grčije do Nemčije, ne predstavljamo neke hitre najdbe rešitve situacije za obvladovanje migracijskega toka. Zato bomo takoj, ko se bo konstituirala Hrvaška vlada, pristopili tudi do novega ministra ali ministrice za notranje zadeve in upam, da bo v bodoče večja pripravljenost na konstruktivne pogovore in na sodelovanje pri obvladovanju migracij, ker to je za Slovenijo nujno. A ste lahko konkretni, kako in kakšne ukrepe lahko Slovenija sprejme, zato da preprečite, da bi nastala žep? Ker... V tem trenutku ni možno napovedovati ukrepov, ker mislim, da to niti ni primerno, glede na to, da ti ukrepi do neke mere bodo tudi nosili oznako tajno. Se pa Slovenija pripravlja na različne scenarije. Ukrepali, če bo to potrebno, bomo dosledno in odločno, skratka uporabili bomo vsa sredstva, da do tega ne pride. A razmišljate tudi o tem, da bi sledili, tako kot je Avstrija sledila odločitve Nemčije, da bi torej tudi Slovenija, glede na to, da Avstrija in Nemčija sta prevzeli neke konkretne ukrepe, kar se tiče prehoda migrantov. No, za zdaj sodelovanje z Avstrijo, ki za nas je nekako tudi kontakt do Nemčije, glede na to, da sta Avstrija in Nemčija bolj tesno povezani, je sodelovanje v tem trenutku dobro, dejansko ne prihaja do zastajanja migrantov na našem ozemlju. Kolikor bo pa prišlo do enostranskih odločitev na strani Avstrije in Nemčije, se bo pa Slovenija tudi temu ustrezno odzvala in bo ukrepala. Ampak torej odločitev, ki jo je Avstrija pravzaprav sporočila, da bo začela izvajati ta konec tedna, torej da bo začela zavračati vse tiste, ki ne bojo do Nemčije nekako zaprosili za azil, ni bila dogovorjena, ampak je pravzaprav enostranski ukrep Avstrije.
Ta ukrep se še ne izvaja, ampak če se pa bo pričel izvajati, se bo pa Slovenija tudi na to odzvala. To smo že napovedali in dejansko smo pripravljeni na različne scenarije, ni pa možno v tem trenutku prejudicirati situacije, glede na to, da se vzporedno vendarle zelo trudimo, da pride do enih zelo pomembnih političnih dogovorov. Naš predsednik vlade je tukaj zelo aktiven, tudi to njegovo pismo dokazuje, da Slovenija dejansko ponovno prevzema inicijativo v regiji, da pridemo do skupnega upravljanja migracijskega toka. Nazadnje smo tudi v preteklosti dokazali, da smo zelo proaktivni, tudi mini vrh je bil sklican na zahtevo Slovenije, posledici česar je prišlo do malo boljše situacije, vendar pa še vedno ne moremo reči, da je južno od nas situacija taka, da je upravljanje s migracijskim tokom vsebinsko. In kot že rečeno, ključna je Hrvaška za uspešno reševanje problema in tudi za olajšanje situacije Slovenije. Vemo, česar smo bili deležni v preteklosti, je ključno, da bo nova hrvaška vlada bolj evropsko in bolj konstruktivno pristopala k reševanju migracijske krize, torej da ne bo zgolj samo prevoznik, ampak da bo tudi upočasnjevala tok in prevzela svoj sorazmerni del bremena. Mogoče sam še ena stvar, torej ta poostren nadzor oziroma to, da moramo zdaj na avstrijski meji obvezno pokazati dokumente in to, da vsi preverjajo vse potnike, to torej ni nič novega. Mislim, da ni glih to od lanske jeseni, čeprav poostren nadzor je od lanske jeseni, ampak to še vidno ni. Vsaka država ima skladu s šengenskimi pravili pravico do uvedbe ponovnega začasnega nadzora na svojih mejah. Evropska komisija se je do teh ukrepov že opredelila in tudi v svojem naslednjem poročilu se bo tudi do tega opredelila. Je pa dejstvo, da ima vsaka država kot suverena entiteta suvereno pravico do avtonomno pravico do uveljavljanja takšnega nadzora. No, nazaj tudi Slovenija izvaja posebno kontrolo na svojih mejah, tako da v prihodnosti je predvsem bistveno, da dosežemo dobro sodelovanje s Hrvaško, ker to je pravzaprav eden od ključnih izvorov problema za Slovenijo. Pa je možno doseči ta skupni dogovor Slovenije, Avstrije, Nemčije, Hrvaške še v tem tednu, se pravi pred koncem tedna, ko je notranja ministrica prejšnji teden povedala, da bi se naj začela uvajati ti ukrepi za postranjega mejnega nadzora oziroma prehajanja beguncev. O katerem dogovoru zdaj govorite? Govorim o tem, da se ne bi več spuščali naprej beguncev, ki ne bi za azil zaprosili v Nemčiji ali pa Avstriji. Oziroma, ki niso iz Sirije, ki ste ne izvojili na Evropi. Da ste malo To je avstrijska notranja ministrica rekla. Ne? Se pravi, da če ne bi, navedli po prehajanju meje, da nameravajo zaprositi azil v Nemčiji oziroma pač v Avstriji, da teh na slovensko-avstrijski meji ne bi več pripuščali. In to je napovedalo za naslednji vikend, da se ne več razvaja. No, mi z Republiko Avstrijo izjemno dobro sodelujemo, tudi jaz z avstrijsko ministrico tudi sodelujem. Zdaj, v tem trenutku ne želim prejudicirati njihovih odločitev, seveda pa pozorno spremljamo in vkolikor bo Avstrija pričela z enostranskimi ukrepi, se Slovenija bo na to odzvala in to je vse, kar lahko v tem trenutku povem. Ampak je vaš cilj, da sklenete v bistvu ta skupni dogovor Slovenije, Avstrije, Nemčije, Hrvaške do konca tega tedna? Naš cilj je, da pridemo do rešitve, ki bo izhajala iz skupnih pravil na celotni migracijski poti, pri čemer je predvsem pomembno, da ciljne države postavijo pravila glede tega, koga želijo sprejeti in na kak način, glede na to, da so te ciljne države tiste, ki so v tem migracijskem valu pravzaprav vodile nekakšno politiko odprtih vrat, tudi iz humanitarnih razlogov. Za Slovenijo pa je seveda pomembno sodelovanje s Hrvaško, ker nenazadnje, če Hrvaška ne bo izvajala tistega, kar je dolžna po evropski zakonodaji, bo tudi situacija v Sloveniji mnogo, mnogo težja. Nenazadnje tudi pravna služba sveta je izrecno povedala, da je Hrvaška kot država članica Evropske unije dolžna spoštovati šengenska pravila, seveda ne pa v tistem delu, ki se nanaša na polnopravno članstvo v Schengenu, ampak Hrvaška mora pričeti doprinašati svoj vsebinski del v obvladovanje migracijskega toka, ker na nazadnje bo potem tudi Sloveniji mnogo lažje, ker tudi mi smo po drugi strani odvisni od enostranskih odločitev Avstrije in Nemčije. Združena levica predlaga, da se pač konča postavitev žičnate ograje, razlog je, da škoduje. Razlog je, da škoduje. Definitivno žica je škodljiva, to smo videli zdaj v zadnjih mesecih.
Problematično je to, da je na nek način od začetka, ko je Madžarska postavila prva tako zidove, kot seveda tudi bodečo žico, se je izkazalo, da imamo dejansko težavo z percepcijo begunske krize v Evropi. Temu je sicer sledilo nekaj mesečno sprenevedanje slovenske vlade. Sprva so bili seveda ostri nasprotniki Orbanove poteze. Kaj malo smo pa potem videli, da je to pravzaprav nekaj, kar je Slovenija zelo ponotranjena. Zdaj, v tem mesecu od postavitve te žice smo videli, da to ni škodljivo zgolj za morebitne begunce, ki sicer niso še prečkali meje na tem področju, ampak da je to škodljivo tudi za živali. Ravno zdaj zadnje dneve slišimo tudi, da ogroža pravzaprav velike zveri na tem območju, ki tudi mednarodno zaščiteno območje, se pravi rise, medvede in druge zveri. Predvsem pa je problematično to, da je neposredno slabo učinkuje na prebivalce na južni meji, skratka zmanjšuje ne samo njihovo kakovost življenja, ampak tudi možnost dostopa do obdelovalnih površin, ki jih imajo, je na zadnji poškodi tudi turizmu in gospodarstvu na tem območju. Skratka vse, kar je ta vlada s postavitvijo žice naredila, je to, da pravzaprav na nek način škoduje državljanom in to še na nek netransparenten in seveda zelo nedemokratičen način, ker jih ni niti vprašala po mnenju. Ampak kakšna je alternativa, kaj bi predlagate? Glede na to, da zdaj Avstrija, pa Nemčija, pa Slovenija se dogovarjajo. Skupen nadzor uvaja na meji, pa tudi Hrvaška napoveduje, da bo postavila ograje, če bo prišlo do tega, da pač zniženega pretoka oziroma do vračanja. Naš predlog je preprost. Do zdaj še ni bilo nobenega utemeljenega razloga za to, da ta žica stoji. Preprosto na ta način mi od vlade zahtevamo, da seveda prekine z postavljanjem, nadaljnim postavljanjem te bodeče žice in da seveda tudi odstrani tisto, ki je že postavila. Mislim, da tu bi morali vključevati širšo skupino, skratka, vse države, ki so na begunski poti in tu mora biti nek širok mednarodni konsens, ne pa zgolj neka enosmerna sporazum med Nemčijo, Avstrijo in Slovenijo. Hvala. Kar ne gre nekdo noč. Nemo iskati. Ja, kar. Ste vam. Zdaj še bolj postavlja potrebo v požicu. Zdaj sem v bistvu zelo dala posnetek.